Učimo se vietnamščina. Tema lekcije: kuhinjska opravila. Chuẩn bị. Pripraviti. Nấu. Kuhati. Cắt. Rezati. Băm. Sekljati. Thái lát. Narezati. Gọt vỏ. Olupiti. Rửa. Oprati. Tráng. Splakniti. Làm khô. Posušiti. Luộc. Zavreti. Chiên. Cvreti. Nướng lò. Peči. Nướng. Peči na žaru. Hấp. Kuhati na pari. Khuấy. Mešati. Trộn. Zmešati. Rót. Naliti. Thêm. Dodati. Hâm nóng. Sigreti. Làm nguội. Ohladiti. Phục vụ. Postreči. Nếm. Poskusiti. Nêm gia vị. Začiniti. Để ráo. Odcediti. Đậy lại. Pokriti. Chuẩn bị. Gọt vỏ. Nêm gia vị. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.